Zlato turnirja na Hrvaškem je slovenska reprezentanca U21 odigrala 86 srečanj. Vsa so bila neuradna oziroma prijateljskega značaja. Je pa kljub temu slovenski podmladek že znal presenetiti reprezentance, ki imajo izjemno močno futsal tradicijo. Poglejmo si nekaj obračunov, ki si jih velja zapomniti. Zgodba selekcije U21 se je začela leta 1999. Na zadnji majski dan je naša zasedba igrala z Italijo in izgubila 1:0. Istega leta je sledila še tekma s Poljsko, tudi to pot se našim ni išlo. Poljaki so slavili s 3:2, prvi gol za zgodovino pa je dosegel igralec Bronxa Pertinač. Na to dolgih 7 let nismo videli nobene tekme selekcije U21, na kar se je na sceno vrnila z gostovanjem na Češkem in visoko zmago 7:4. Leta 2008 je bila na sporedu tekma, ki je nihče od naših mladih ne bo pozabil. V Kopru so se srečali z giganti futsala, člansko ekipo Brazilije, ki ni kar brez truda ukanila naše v zelenih dresih, je pa vseeno bila prepričljiva ob zmagi 7:0. Med letoma 2007 in 2008 je Slovenija odigrala kar 23 dvobojev z namenom, da se kar se da najbolje pripravi na tekmovanje, ki še zdaj velja kot vrhunec U21 reprezentance, neuradno evropsko prvenstvo v Sankt Peterburgu. Slovenci so padli v izjemno močno skupino skupaj s Hrvati, Italijo in Rusijo. Dva remija in poraz pa sta pustila kanček grenkega priokusa, saj so se enakovredno kosali z vsemi omenjenimi selekcijami. Prvi skalp močnejše ekipe pa je sledil leta 2010. Na škofije je prišla Italija, obalni zrak pa je očitno ustrezal primorskim članom reprezentance. Borut Ručna je dosegel 2 zadetka, Kristjan Čujec in Anže Širok pa po enega za zmago 4:2. Vredno so se naši znali zoperstaviti tudi Portugalcem, 4 medsebojne tekme so odigrali, kar 14-krat pa so se križali s Francozi. Galski petelini so bili vselej trd oreh, a ne toliko, da ga naši ne bi znali streti. Lanskega junija so Slovenci proti Francozom zaostajali z 2:0, nato pa naredili preobrat in zmagali s 5:4. V napadu so Slovenci. In tudi udarec gol, lepa akcija, izenačenje, upavno, je miril, Max vesel. Gol je kar precej dobro pokrit, tako da bo težko najti pot. Gol pa vendarle izjemen gol, izjemen zadetek Vanča Florjančiča. Rekordna zmaga se je spisala leta 2008 proti Bolgariji. Je pa bilo še nekaj visokih zmag, kot denimo 6:1 proti sosedi Madžarski, 5:0 proti Veliki Britaniji ali pa 5:1 proti Gruziji in Belorusiji. S 33 nastopi in 11 doseženimi zadetki drži Rok Mordej primat po številu odigranih tekem U21. Sledijo Andrej Rutar, Igor Bratič, Damir Puškar in Gaj Rosič. Izjemen izkupiček pa ima Kristjan Čujec, na 25 tekmah je dosegel kar 19 zadetkov. Številke, ki jih bo težko preseči.